Pozdravljeni na novem vlogi. Evo, danes bomo vlog začeli z vožnjo gnoja, ker imamo gnojno jamo polno, pa tudi zdaj je bilo kar nekaj dežja, se ni dalo voziti, zdaj par dni bilo lepo, da se je malo pod posušil, da ne bomo preveč rili not pod reki. Tako da jutri pa spet kaže neki dež, tako da bomo danes te gnoj ven zvozili. Tako da gremo te v kujo akcijo. Danes je nov dan, včeraj smo zvozili gnoj, zvozil sem še 16 trosilcev, teda danes bomo pa te trosilec oprali, zdaj že imam vsaj perajt, teda gremo zdaj kaj v akcijo. Trosilec smo oprali, tada še ga malo namazali, pa je to to. Evo, zdaj smo že pa voštali. Zdaj vozim notri koruzni šrot, ki smo ga v prejšnjem vlogu tudi šrotali in potlačili, teda zdaj bomo odprli to pa bomo videli, kako je. Evo, koruzni šrot, sem ga že odprl. Videti je odlično, teda zdaj bomo pa videli, če bojo jedli. Zdaj od začetka bojo malo tako jedli, ker nisem navajen, drugače pa bo pa vendar jedli kot volki. Thank you.
Evo, danes je novi dan, je jutro, danes bomo imeli furež oziroma kuline, ker bomo ubili dva prašiča. Tako zdaj bomo te šli prvega ubiti, zato nem s tem, kako se ubije. Tako da gremo zdaj te prašiča ubiti. Evo, še prej, ko bomo pa prašiča ubili, moram imeti perajt nakladača našega, moram dati vilce gor. Potem, ko ga umamemo, ga ven iz štale potegnemo, pa ga obesim gor na nakladača, da dul visi, pa ga pa mu potem kri spustimo, da to lepše vteče. Evo, kožo smo s prašiča slekli, tako da zdaj smo ga pobrnali na trebuh, zdaj ga bomo pa začeli s hrbta špejat bil pobirati. Evo, zdaj pa že speš spušamo, tak se reče pri nas. Da delamo zdaj svinjsko mas in pa ocvirke. Evo, da se to lepo kuha in je treba to mešati, da se nema na tleh krim. Evo, zdaj imamo tu maso za salame, smo jo začinili, zdaj bomo pa zmešali. Tukaj mi je pa žal baterije spalilo, teda nismo bili vse do konca.
Evo, končali smo z furežem, naredili smo klobase, meso smo pospravili v skrinjo, teda mesa bo dovolj za drugo leto, teda ne bomo lačni. Tako da zdaj pa klobase tudi nekaj bomo dali dimit, pa pol sušit. Tako da to je pa tudi to od vloga, pa se vidimo v naslednjem. Ajde.